stavka poteka tak, kak smo splanirali. Trenutno je vse v redu, mirno, ljudje so na svoji obrati, se pravi na svojem delovnem mestu. Večina je tu, ocenjujemo tam nekje 10 jih fali, ne, upravičeno, ampak večina je tu, tako da vse je tako, kot smo planirali. Proizvodnje niste ustavili? Proizvodnja ni ustavljena, delamo recimo formalin nekje na minimumu dela ali pa malo več. Se pravi, mi škodo nočemo, ne firmi, ne sebi, delamo mi. Samo opozarjamo, da naj zunanji svet, da bom tak rekel, da opazi, kaj se tu dogaja, ker do zdaj je bilo tak, da fasada je bila, notri pa je bilo gnilo. Ker to smo pa opazili takrat, ko smo mi dali v javnost, vsi so bili zgroženi, da kak naenkrat ni plače, takšno je stanje, ko pa na vides naše poslovodstvo da takšne izjave, pa ne vem kaj, da je to vse lepo in pravi. Dobili ste tudi neko obvestilo tega poslovodstva, kaj so vam ponudili? Ja, med ostalimi, ker so oni napisali tudi, da kaj vse zdaj delajo, ne? To moram poudariti samo zaradi tega, ker to smo mi vedno opozarjali, da bi že to prej morali napraviti in zdaj naenkrat oni to delajo. To je za pozdravi, da delajo, ampak prepozno je že. Mislim, za nas je prepozno. Ponudba njihova je takšna. Februarska plača do 18. Če bo denarja, potem 600 evrov po osebi, druga polovica do konca meseca. Za marčevsko plačo 18. naslednji mesec 600 evrov, do konca meseca drugi del. Za prispevke pa računajo, da bi se dalo nazaj pokriti takrat, ko se čistilna proda. To je ocenjevalno, tak kako oni ocenjujejo, 2 do 3 meseca bo trajalo, se pravi, to en čas bo še trajalo. Vi boste sicer jutri odločali, ne? Kako se boste odločili, ampak glede na to ponudbo, kako se lahko odločite? Ja, ta ponudba sploh ne moremo sprejeti, to niti podrazno. Mi bomo napisali odgovor, v katerem zahtevamo isto to, kaj smo že vložili v petek. Se pravi, februarsko plačo, čim prej, da zdaj to recimo moramo pač počakati do torka, ni problem. Ali celo plačo hočemo, marčevsko pa do konca tega meseca. Najkasneje, ker nam zapadne že vtorek izplačilo marčevske plače. Pa seveda prispevke naj poravnajo ali pa naj dajo datumsko, ampak ne to, če bo denarja, ampak naj napišejo. Na datum ta pa ta, prispevke imate plačano. Če tega ne bo? Ja, mi bomo nadaljevali, jutri sem hotel sklicati sestanek nekje okoli 8 ure, da bi še imeli pravočasno vložiti zastavko poslovodstvu, ampak to ne bo šlo skozi iz enega razloga, ker smo se dogovarjali, gospod Branko Srečnikar tudi bo prišel dol, bo pripeljal, ker smo zahtevali tudi odvetnike, bo pripeljal odvetnika, ker bo povedal, da kak moramo delati, da ne bomo kršili niti zakone, niti se pravi, da se držimo i rokov, i zakonov in to pa jaz recimo ne vem, ne? Zato pa obstajajo odvetniki, ker to bodo povedali in bomo tak delali. Zdaj seveda to jutri po mojem ne bomo vložili, ker bo že mimo delovni čas, ne? Tak da pričakujem, da če se poslovodstvo ne popravi, v tem smislu, da nam da takšno ponudbo, kaj je za delavce sprejeto, sprejemljivo, potem bomo verjetno ponedeljek vložili za stavko. Datum stavke pa bomo določili tak, ker spet so neki roki, po mojem znanju, koliko jaz vem, je 3 dni od napovedi, tak da bomo morali izračunati, kje je ta udarni dan, da bomo potem začeli za stavko. In potem pa bomo šli do konca. Kaj bo, pa bo. Verjamete v uspešno sanacijo? V uspešno sanacijo trenutno samo oni verjamejo. Jaz sem bil optimist, recimo osebno to moram priznati še 2 tedna nazaj, ker imamo potrpljenja. Samo ko pa imamo takšne informacije, da denarja ni, na kapal, ko prihaja surovina, proizvodnjo veš čas omenjamo, treba povečati, ker če ne proizvajaš, nimaš kaj dobiti, mi pa dol idemo s proizvodnjo. Se pravi, ni prava smer. Kmet, če ne poseje, pšenico ne bo imel kaj žeti, tak da iz
iz navadnega razloga ne moremo verjeti, naj nam dajo nekaj trdega, da se primamo, recimo kruh. In potem bomo mi verjeli v to, ampak tak ne. Da se ne prišel teden, se je bilo 1300, 1300 nas je bilo. Danes so petrokemi okrog 100. Pa te so bile še tako še slabi trenutki, tudi samo smo bili tako dugo čakali za plače, kako daj se trenutno čakali, ne. Čeki pa hodili, pa to. Treba plačati pa prvo. Zdaj, da ne moramo doma prositi starše, da poravnamo, čekamo. Po 32 let ja dela. E, to je malo žalostno. Upamo, kada skakaj naprej. Odvijalo v dobro stran nam. Delao sam, ki dobimo plaću. Ne. E, to za tebe imamo te postavke. Zato se vidio vidno zadnji skut, prijemu stavu. Ja, ne. Se zbanku se gledaju prije dvije temena ja. Sam stavu, ti se vidio da to bi djela snarija djela pa ne se smo. Pa se vidio kak je. Vidio kak je. Pa te tije prispevke za Kuninsku, pa to, to tudi 4 mjeseca su ono ružni. Tako ne, kao će. Drugi tajem še počakamo. Evo, mogoće bo generalna stavka ne. Da 35 let delaš, pa čakaš. To je zdaj edino, kar je še obstalo, to zdaj prodajajo, pa se je zgodilo so na. En na drugega samo riblejo po domače povedano, ne, kam so to zavozili. Ne. Nihče pa odpelje oziroma račune za nazaj. Ne. Nadzorni svet, kaj delajo? Ne? Zakaj je nadzorni svet? Ne? Nadzorni svet bi nekaj mogel odgovarjati, oziroma... Verjamete, da boste rešili to ali... Ja, vsaki verjame, ne? Verjameš, da boš živo dalje, ne? Verjameš, da boš ali... Enkrat mora nekaj to presekati, pa potem znova ali, ali bilo kako. To je nič še ne. Kako bo šel v penzijo, če že 4 mesece nimaš plačene? Ne? Vidiš, kako se je zmuril, dogodilo, ne? Kaj bi tudi mogoče znamo. Ne? Ovo je veliki, evo ne dobili. Najveći, brat je crno zmanjeno tako časno. Ja nemam to, onaj, ja, res smo nemočni, vsi skupaj. Žalostno, da v tem koncu podjetja samo propadajo, delovnih mest ni. Še za nas nekaj bo šele z našimi otroci. Verjetno je povezano tudi na splošno s krizo. Nekako smo vezani na gradbeništvo, nihče več ne kupuje pohištva. In vse to je botrovalo, da smo tu, kjer smo danes. Da ni plač, ni prispevko plačenih. Vprašanje, če bo nas naslednja plača, ponudbe se nekako, bi rekel, človek polovične. Kako to sprejemate? Kako lahko preživi da življenje? Zelo težko. Tisti, ki imamo starše, da nam lahko pomagamo, smo med srečnejšimi. Ne? So pa med nami tudi taki, ki več nimajo za položnice in nekako smo vsi pesimistični, ne vidimo, da bi se v kratkem kaj spremenili. Se bo morala zgoditi tudi prava stavka? Ja, vse kaže tako. Ampak to ni rešitev. Dobil sem pismeno podporo od, naše, od sindikata gasilcev. Zato sem že vedel, včeraj smo že to dobili po, v drugi obliki. Zdaj bi se rad zahvalil za vso podporo. Rad bi pa prebral iz preprostega razloga, ker tu ni samo podpora vmes, ampak je še nekaj drugega. Se pravi, podpora stavkajočim delavcem v družbi Nafta Petrokem. Sindikat poklicnega gasilstva Slovenije in sindikat poklicnega gasilstva Nafta Lendava izrekata popolno podporo in solidarnost vsem stavkajočim v družbi Nafta Petrokem. Kolege v popolnosti podpiramo v njihovi stavkovni zahteva, da se jim v celoti poravnajo vsi neplačani prispevki in neizplačane plače. In zdaj tu še dodatno poudarjam, v skrbi za naše članstvo pa upozarjamo, da se bo v primeru prenosa krize iz na nafta varovanje in požarna varnost DOO, sindikat v družbi, v borbi za delavske pravice odzval z enakimi metodami.
Finančna kriza in podobni izgovori ne smejo biti razlog za vse večje posege v delavske pravice, ki nižajo standard in jemljajo dostojanstvo delavskemu razredu. Prav je, da se temu upiramo. Prav je, da ste se temu uprli. Prepričani smo, da boste složni v uporu s svojimi dejanji prepričali delodajalca in uspeli v svojih zahtevah. Sindikat. Gasilstvo.